V Ljudskem vrtu smo videli še zadnji prijateljski obračun naših pubecev pred nadaljevanjem prvenstva, nasproti je stal velenjski Rudar. Začelo se je že v tretji minuti, ko je polno zadel Luka Zahovič, žal iz prepovedanega položaja. V deveti minuti je iz 25 metrov poizkusil Dare Vršič, na mesto je bil Matej Radan. V 17. minuti so v polno zadeli tudi Velenčani iz prepovedanega položaja. V polno je sicer meril John Mary. Ostalo je pri izidu nič proti nič. V 19. minuti je tako iz 18 metrov poizkušal Alex Pihler, še enkrat je bil na mestu Radan. V 26. minuti smo videli lepo podajo Marka Šulerja, za las prekratek je bil Milivoje Novaković. No, Nova pa je v polno zadel v 34. minuti, še ena lepa podaja Šulerja v pomoči Boharja, Novaković je bil prehiter in premočan za obrambo Rudarja. Še en lep poizkus Novakovića smo videli v prvem polčasu, v 37. minuti je tako poizkušal iz dobrih 20 metrov. In ena proti nič je bil tudi rezultat polčasa. V drugem polčasu so najprej preko Glavine zapretili nogometaši velenjskega Rudarja, na mesto je bil Jasmin Handanović. V 52. minuti je poizkušal Dare Vršič, na mestu je bil Radan. V 54. minuti pa prekršek Vilerja v kazenskem prostoru, sodnik Vinčič je pokazal na najstrožjo kazen, ki jo je z nekaj sreče v zadetek spremenil Vručina. Luka Zahovič je v 59. minuti dosegel še svoj drugi gol, žal tudi tega iz prepovedanega položaja, seveda ni veljal. V 84. minuti pa na to res krasen poizkus Dareta Vršiča, ki mu je na koncu zmanjkalo nekaj centimetrov iz 30 metrov, je zadel vratnico. Le nekaj trenutkov kasneje je krasno poizkušal še Mitja Viler, žoga pa je končala v kotu. Zadnji poizkus je imel Maribor v 90. minuti, ko je tako iz težkega položaja preko vrat streljal kapetan Tavares. Na koncu, v zadnjem pripravljalnem obračunu pred večnim derbijem prijateljskih 1:1.